Pozdravljeni na strani Revolucija zavesti. Danes nadaljujemo s predavanjem iz Bhagavad Gita, kakršna je. In sicer nadaljujemo 16. poglavje in danes bomo obravnavali četrti vers 16. poglavja. 16. poglavje ima naslov božanska in demonska narava. V prejšnjih treh predavanjih smo obravnavali božanske lastnosti, danes si bomo pa bližje ogledali demonske lastnosti. Pa bomo za začetek izgovorili ugodne mantre. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam. Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jaya Mudirayet. Nashta Prayeshva Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloki Bhaktir Bhavati Naishtike. Namo Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutaresh Mataradana Swamriti Namine. Namo Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutaresh Mati Bhakti Vedanta Swamriti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschati Adishatarine. Še enkrat lepo zdrav. Kot smo omenili, bomo danes nadaljevali s četrtim verzom 16. poglavja. Za začetek bomo si malo osvežili spomin, da bomo vedeli, zakaj gre. 15. poglavje je obravnaval Purushottama jogo ali jogo, kako se povezati z absolutnim sevišnjim gospodom v ljubečem vdanem služenju. Ljubeče vdano služenje ali bhakti yoga je vrhunec vseh sistemov joge, kot je to Krišna pojasnil že v 6. poglavju Bhagavad Gita, ko pravi yogi nam apisar vešam madgatananta ratmana, shadavan bhajateyo mam samey yuktatamamataha. Se pravi, da med vsemi vrstami jogijev oziroma tistih, ki se želijo dvigniti na neko višjo raven bivanja ali celo preseš ta svet, je najboljši tisti, ki se poveže z menoj v čistem ljubečem vdanem služenju. Yogi nam apisar vešam, med vsemi. Yogi nam apisar vešam madgatenantar atmana. Se pravi, tisti, ki vstopi svojo dušo v moj obstoj, v mojo dušo. Shadvan bhajateyo mam. In se pravi, tak je poln predanosti meni in mi služi z ljubeznjo in danostjo. Ja. Tak je najboljši jogi. Ja, torej bhakti jogi je najvišja joga. In potem to pojasnjuje še naprej v 7., 8., 9., 10., 11., 12. poglavju in tudi 13. poglavju in 14. poglavju, ki obravnava trigune materialne narave, se pravi 14. poglavje se posveča temu, kako vpliva ta svet na naš obstoj. Čeprav smo mi duhovna bitja, ta svet vpliva na našo zavest. In zdaj, kakšni so ti vplivi te materialne energije? Ampak pravi Krišna, da se v tem svetu noben ne more rešiti iz teh gun ali teh sil, ki vplivajo na našo zavest. Razen, to že v 7. poglavju pravi, da tisti, ki se preda samo njemu, se zlahka dvigne nad materialno naravo, ki je sicer nepremagljiva. Se pravi, in zdaj pa tukaj se lahko pa takoj dvigne človek nad te gune materialne narave, če se posveti avyabhicharini bhakti. Mamča jovja bičarjena, bhakti jogena sivati, sagunan samapitja itan, brahma bujaja kalpati. Se pravi, preseže vpliv teh treh sil za vjabičarjeni bhakti, se pravi, s čistim vdanim služenjem, in se dvigne na duhovno raven, brahma bujaja kalpati. Se pravi, se dvigne na transcendentalno duhovno raven. Ja. Zato, ker je v povezavi z absolutnim gospodom. Ja.
In potem pove Krišna, da je on vir duha. Ne? Se pravi, izmeri, ker duh, kaj je duh? Duh je znak življenja, duh je življenje samo, pravzaprav. In življenje brez osebnosti ne more obstajati. Ne? Kaj bo živelo, če ne osebnost? Ne? Brahmano hipratištaham amritasya vyavasya cha shasva asya dharmasya sukasya ekantikasya cha pojasnjuje, ne, se pravi, da je on je osnova brahmana, se pravi, on je osnova duhovne razsežnosti kot osebnost in kdor hoče se dvigniti na duhovno raven, a nekdo hoče priti na duhovno raven, se mora povezati s to absolutno božansko osebnostjo. No in potem 15. poglavje razpravlja pa o Purošottama jogi, kdo je zdaj ta absolutna božanska osebnost. Ker kako bi se lahko povezali z nekom ali z nečim, če tega niti ne poznamo, če niti ne vemo za ta obstoj, ne? Kako se češ zaljubiti v nekoga, za katerega nisi ne slišal, ne videl, ne nače, ne? Se pravi, če mi hočemo vzpostaviti odnos, kar je bhakti, je ljubeč odnos, najgloblji odnos, torej moramo spoznati gospoda. Se ga že prej opisuje cela Bhagavad Gita, ampak zdaj tukaj še dodatno utrjuje to naše zavedanje, zato se tudi imenuje Purushottama yoga, da je absolutna božanska osebnost je Purusha Uttama, se pravi najvišja osebnost. In ga lahko potem tukaj 15. poglavje pojasnjuje lastnosti te Purusha Uttame. Najprej pojasnjuje, da je ta svet odsev duhovne razsežnosti, ne? Ker duh je resničen, vse izhaja iz duha, vse izhaja iz duha, tudi materija izhaja iz duha. Ne? To smo že večkrat obravnavali, ko smo govorili o limonovcu, kirase in tam nobene citronske kisline, ne v zraku, ne v tleh, in drevo s svojimi sadeži proizvede na stotine litrov citronske kisline. Ne? In tudi kalčke, če nakalimo, imajo neskončno krat več enih osebnosti, enih mineralov, železa in tako naprej, kakor prej v nenakaljenem stanju. Ne? Se pravi, življenje je tisto, ki je porodilo vse te elemente, ker v vodi jih ni bilo, v zraku tudi ne, a ne? In kalili smo jih pa nismo v zemlji. Tako da, če jih nakalimo samo tako, a ne, z vodo. In tako da, vidimo, da je življenje tisto, ki poraja materijo. In torej, ta materija je samo odsev duhovne razsežnosti. In to smo tudi že dali primer, kako materija odseva stanje duha. Ne? Recimo, če smo mi jezni, ali pa žalostni, ali pa veseli, ali pa uživamo, ali pa kakorkoli se naše to stanje prvič odraža, da lahko ga vsi vidijo. Recimo, na obrazu se to pozna zelo, a ne pa na očeh, pa tako. Ampak se ne odraža samo na obrazu, pa tako, ampak, kar je vidno, ampak se tudi odraža na našem telesu, glede na naših notranjih organih in tako naprej. A ne. Zato prihaja do raznih bolezni in zaradi stanja duha. A ne. Stanja duha. Se pravi, naš duh, naše življenje, konec koncev, ima neverjeten vpliv na materijo. Na materijo. In ta vrtinec materialni, ker telo, to smo že večkrat povedali, je materialni vrtinec, ne, vrtinec smrtne snovi, se oblikuje skladno z našo zavestjo. Zavestjo, našo duhovno zavestjo. Ne? Ja. No, in potem smo pojasnili, da lahko gospoda, kot smo že v drugih poglavjih to omenjali,
vidimo v različnih stvareh v tem svetu. In samo tisti, ki je izurjen v duhovni znanosti, bo Gospoda lahko videl. Yatanto yogina shinam, prashyanti atman yavasitam, yatanto prakritatmano, nainam prashyanta chetasah. Se pravi, samo tisti, ki je izurjen v duhovni znanosti, bo lahko razumel prvič Gospoda in drugič, kaj se dogaja z nami, da nismo telo in tako naprej, da telo je zapisano smrti, kako telo funkcionira, kako v bistvu naša duša funkcionira prek telesa. In končno pojasnil, da od njega prihaja vse in da obstajata dve vrsti živih bitij, pogojena in osvobojena in svobodna. In da je on onkraj vseh teh in da tisti, ki to dobro vedo, mu služijo z ljubeznijo in danostjo. In smo spet pri bakti. Ok, in zdaj, tako smo prišli do 16. poglavja. Zdaj v 16. poglavju pa se moramo naučiti, kakšne so lastnosti, ki vodijo k tej bakti, ki so podpora bakti, ki hranijo bakti. In teh lastnostih smo govorili v zadnjih treh predavanjih. To so božanske lastnosti. In po drugi strani se moramo pa tudi zavedati, kaj so tiste naše hibe, kaj so ovire, ki nam preprečujejo, da bi razvili bakti. In to so demonske lastnosti, o katerih bomo govorili danes in celo 16. poglavje več ali manj govori o demonskih lastnostih, o demonski miselnosti. In čeprav se zdi v teh opisih, da se to nanaša izključno na druge, ne na nas, ne? Se nanaša tudi na nas. Zato, ker v Kali jugi, zdaj tako nekateri opisujejo, da v Satja jugi so bili na eni strani pobožni ljudje in na drugi strani vesolja, nekje na drugih, se pravi, planetih, so bili demoni. V Treta jugi, se pravi, v srebrni jugi, to je bila zlata doba, je bila Satja juga. Tam so bili na drugih planetih demoni. V Satja jugi so bili v različnih družinah demoni pa pobožni ljudje. V Dvapara jugi, se pravi v bronasti dobi, so bili v isti družini demonski in pobožni. In v dobi Kali, v tej, ki zdaj prebivamo, je demonska in božanska narava v vsakem izmed nas. A ne. Ja. In tako da tole 16. poglavje se nanaša na vsakega izmed nas, tudi tiste, ki želijo živeti duhovno življenje, tiste, ki želijo se dvigniti na transcendentalno raven, na tiste, ki želijo biti dobri. Ja. Zato moramo to zelo dobro vedeti. In tudi ker drugače, če mi ne bomo tega poznali, bomo opravičevali svojo demonsko naravo z raznimi izgovori, neštetimi izgovori. Lahko bomo navajali tudi svete spise pri tem. Tako kot je rek, da hudič tudi sveto pismo citira. Ja, se pravi, za svoje demonske nagnjenja bomo najdli nešteto izgovorov, zmeraj. Tako da tudi za izgovore ni treba skrbeti. Izgovore nam zmeraj um servira. Ja. Ok, no, zdaj bomo pa si pogledali, kakšne so te demonske narave. Mislim, lastnosti, demonske lastnosti. Četrto poglavje pravi: Dambodar Pobi Manasča, Krodah Parušem Evača, Agjanan Čabidžata Sja, Parta Sampadim Asurim. Ja.
Dambodarpo Bimanašča. Ja, Dambaha pomeni ponos. Ponos. To je lastnost, ki jo v sodobnem svetu čislajo v resnici. Ponos, a ne? In skušajo spodbujati ponos. Skušajo nas prepričati, da je odsotnost ponosa škodljiva. In jo skušajo povezati z občutkom manjvrednosti ali pa z nekimi drugimi osebnostnimi motnjami. Ampak ponos je v resnici temelj demonske miselnosti. In sicer ponos pomeni željo, da potem, da bi bili Bog, če se enostavno povedano. Zato, ker na kaj si ponosen? Ponosen je človek na svoje poreklo, na svoje znanje, na svoje bogastvo, na nekaj, kar misli, da je zaradi česar je imeniten. Ampak v resnici pravi Krišna v 7. poglavju, da je on Purusham Nrishu, on je sposobnost v človeku. Se pravi, niti naše znanje ni naše znanje. In kaj je zares naše pravzaprav? Zares naše je tisto, česar ne moremo nikoli izgubiti. Vse, kar lahko izgubimo, pomeni, da smo si nekoč v preteklosti pridobili iz nekega drugega vira. Torej, če si nekaj pripisujemo, pomeni, da krademo, z drugimi besedami. Zato, ker to smo si pridobili iz drugega vira. Vse smo si pridobili iz drugega vira. Ker rodili smo se brez vsega. Ne? Dobili smo telo. Ne? Ampak tudi tistega telesa ni več. Se pravi, brez vsega smo se rodili. In nismo imeli ne znanja, ne bogastva, ne nič. Niti lepi nismo bili. Nič od tega. Ne? In zdaj, če si mi karkoli pripisujemo, neke sposobnosti, znanje in tako naprej, pomeni, da pozabimo vse tiste, zaradi katerih smo si mi neke določene lastnosti pridobili in si jih štejemo kot svoje. A ne, si štejemo kot svoje. In ne samo kot svoje, ampak mislimo, da smo zaradi tega boljši od drugih. To pomeni ponos. Ponos pomeni prepričanje, da si ali boljši od drugih, ali pa drugim vsaj enakovreden. Medtem ko odsotnost ponosa pomeni, da nimaš te predstave o sebi, da se zavedaš, da je vse prihaja od Krišne. Vse tvoje znanje prihaja od Krišne, vse tvoje razumevanje, vsa tvoja modrost, vse tvoje imetje prihaja od Krišne, vse prihaja od Krišne. In ta ponos v resnici pomeni željo po tem, da bi te drugi častili. Na ne. Ja. Ja. To pomeni ponos. To pomeni ponos. Da imaš željo po tem, da bi te drugi častili. Ja. In da se ti lahko uvedeš z ravni Boga. Se pravi, da si ti neke vrste Bog, ki si poklican k temu, da sodiš. To pomeni ponos. Ker če si ponosen,
Ponos pomeni seveda povezavo z lažnim jazom, ker se enači z nečim, kar nisi. Prvič je to norost in drugič je to želja po božjem položaju. Se pravi, da ti ravnaš, kot da si Bog in da morajo to drugi upoštevati. To pomeni ponos. In če drugi tega ne upoštevajo, je naš ponos ranjen. Je naš ponos ranjen. Ja. Tako da zato je tukaj opredeli kot demonska narava ponos. Demonska narava. Potem imamo darpaha. Darpaha je ošabnost. Ošabnost. Ja. Ošabnost pomeni neka vzvišenost nad drugimi. Zaničljiva vzvišenost. In to pomeni, prvič, jaz sem Bog, z drugimi besedami, jaz sem Bog in vsa druga živa bitja mi morajo služiti. In če mi kakorkoli ne paše njihovo vedenje, jih lahko kaznujem na takšen ali drugačen način. In ta ošabnost se tudi kaže, v bistvu je neke vrste kaznovanje, ker je prezir. Prezir pomeni neko vrsto kazni nameniš tistim neprimernim za tvoje življenje, neprimernim živim bitjem. To je ošabnost. Ja. To spet pomeni, da se postavimo v vlogo Boga in da drugim hočemo dokazati, da so nič vredni. To pomeni ošabnost. Da drugim skušaš pokazati, da so nič vredni. In ta občutek potrebuješ, to jim moraš pokazati, zato ker ni očitno, da smo mi Bog. Na prvi pogled očitno. Zato z ošabnostjo to skušaš ustvariti tako vzdušje. Se pravi, da so drugi nepomembni in da si ti pomemben. To pomeni ošabnost. Da skušaš drugim pokazati in jim dopovedati, da so nepomembna živa bitja v primerjavi s tabo, ki si Bog. Ja, naprej imamo abimanaha. Abimanaha je domišljavost. Domišljavost, tle so zdaj tele ponos, ošabnost, domišljavost so zelo podobne. In izvirajo seveda iz iste miselnosti. Domišljavost spet misliš, da si ti vrhovno božanstvo. In da je vse, kar imaš, da je to posledica samo tvoje veličine, ne tega, da so ti drugi dali, da si v bistvu imel milost, da si karkoli prejel v tem življenju, po takšnih ali drugačnih okoliščinah, ampak si to pripisuješ zasluge sebi, seveda. In so domišljav, da si ne vem kako imenita na ne. Ja, to je domišljavost. Jasno, to spet pomeni idejo o tem, da si Bog. Okay. Potem je jezljivost. Kroda. Kroda pomeni jeza ali pač kot lastnost je jezljivost. Ja. In kroda opisujejo krodo kot kamanudžo ali mlajšo sestro kame ali želje po uživanju, po čutnem uživanju, po telesni sreči, takšni ali drugačni. In ker je telesna sreča zmeraj minljiva in odvisna v veliki meri tudi od drugih, je praviloma zmeraj nekaj narobe pri tem uživanju na telesni ravni. In zato se jezimo. Zato se jezimo.
In jezljivost je ena najbolj uničujočih stvari na svetu. Zato Krišna pravi v tretjem poglavju, že smo se naučili, ne? Pravi, kama ješa, kroda ješa, rajoguna samudva, mahašano, mahapma, vidjenami, havajrana. Da je poželenje tisto, ki potem se sprevrže v jezo in je vse uničujoči grešni sovražnik sveta. In jasno, uničujoč je prek jeze. In jeza pomeni ugotovitev dejstva, da mi nismo Bog. Ko to ugotoviš, da se svet ne obrača po tvoji volji, potem sta možni dve vrsti odzivov. En odziv je jeza, to je klasičen odziv. Je jeza. Skušaš, kaj jeza pomeni? Skušaš nekako uničiti oviro do svojega uživanja, do takšnega ali drugačnega uživanja. In drug odziv, zdaj, če je ta ovira naši telesni sreči tako velika, da nimamo nobenega upanja, da bi jo lahko premagali, se nasloti obup ali depresija, žalost. To je drug odziv in je posledica iste naše ovire na duhovnem življenju. Ja. Se pravi, jeza in depresija izvirata iz istega vira. Se pravi, nemoč, da bi zadovoljili svoje želje po telesni sreči. Je nemoč. Ampak, če imamo kakršnokoli upanje, da mi lahko s svojo močjo in vplivom in tako naprej dosežemo ugodne okoliščine za našo materialno srečo, se razjezimo. Če pa nimamo nobenega upanja, obupujemo. Obupujemo. In se pravi, to je zelo povezano. Potem naprej, naslednja lastnost je parušjam. Parušjam pomeni osornost. Osornost je tudi znak, a ne, znak tega, da zavisti. Zavisti, v bistvu sovražnosti do vseh drugih živih bitij. Zavist je tukaj v bhakti jogi velikokrat uporabljena v smislu sovraštva, ker je povezana beseda med sabo. Ne. Se pravi, zavist pomeni v resnici nevoščljivost, da bi drugi uživali kakršnekoli kakršnekoli ugodnosti ali kako bi rekli temu, da bi drugi bili na božjem položaju, s drugimi besedami. Mi hočemo biti na božjem položaju in ker imamo veliko tekmecev, ne, v tem svetu je vsako živo bitje tekmec za božji položaj, nam grejo drugi na živce. In to ta občutek, da ti gre kdo na živce ali nekaj, ne? Se pravi, nekdo ali nekaj na živce, je znak zavisti. Zdaj, če nam gre karkoli na živce na tem svetu, moramo vedeti, da mi to zavist imamo. Se pravi, to temeljno lastnost, ki nas odvrača od božanske zavesti. Ja. No, in zdaj, če nam gre nekaj ali kdo na živce, potem smo osorni. Potem smo osorni. Se pravi, osornost pomeni taka zajedljivost, neprijaznost z drugimi, odrezavost in tako. Ja. Skratka, da drugi nam grejo na živce, ker so tekmeci za naš
božanski položaj. Ja. Naslednja lastnost je agjanam. Agjanam pomeni nevednost. Gjana pomeni vednost ali zavest ali znanje. In agjana pomeni je ravno obratno, ne? Se pravi nevednost. Nevednost. Se pravi, da se nečesa ne zavedaš. Da nimaš znanja. Ja. In zakaj demoni nimajo znanja? Lahko so demoni zelo učeni v materialnem smislu, ne? Lahko so profesori na fakultetah, večkratni doktori in tako naprej, ampak so podvrženi agjani, nevednosti. In agjana pomeni, da se ne zavedamo, kdo smo. To je temeljna agjana. Se pravi, da ne vemo, da smo duhovno bitje in se enačimo z materialnimi okoliščinami in z materialnim telesom. In vse te lastnosti, ki sem jih prej naštel, ponos, ošabnost, jezljivost, osornost in tako naprej, so posledica agjane, nevednosti. O tem smo že govorili, ko v bistvu ta svet mučijo pet kleš ali težav. In prva med njimi je agjana oziroma avidja, kar pomeni isto. Videti, vedeti, ne? To je ista beseda kot v slovenščini. In avidja pomeni nevednost, tako kot agjana. No, in iz te nevednosti, iz agjane ali iz avidje, se mi enačimo z nečim, kar nismo. Ne, se pravi z materialnim telesom, z materialnim umom, z materialnimi okoliščinami, s svetom, v katerem živimo, z našo družino, z našim narodom, našim jezikom, z našim lokalno skupnostjo, z našo raso, našim narodom. In tako naprej, in tako naprej. Se pravi, nešteto s svojim poklicem, svojo vero, nešteto imamo raznih opredelitev, glede na svoje materialno telo in okoliščine, v katerih živimo. In to se imenuje agjana, nevednost. In zaradi tega, mislim, to se imenuje asmita. Asmi pomeni jaz sem. In asmita je torej miselnost, jaz sem to, jaz sem ono, ki izvira iz, seveda, iz avidje, iz agjane. Ja, se pravi, jaz sem moški, jaz sem ženska, jaz sem človek, jaz sem pes, jaz sem mačka, jaz sem Kitajec, jaz sem Slovenec, jaz sem kristjan, jaz sem musliman, jaz sem Hare Krishna, jaz sem zdravnik, jaz sem sin, jaz sem oče, jaz sem mati. Vse te stvari so asmita. Jaz sem to, jaz sem ono. Ki izvira iz nevednosti. Ker jaz sem v resnici samo duhovno bitje, Božji služabnik. To je moja edina večna resničnost, večna osebnost. Vse drugo je nevednost. Ja. No, in iz te asmite, potem, zato ker se enačim, jaz sem to, jaz sem ono, kot smo zdaj našteli, izvira raga. Ali navezanost. Zato, ker jaz sem oče, jaz sem mati, jaz sem moški, jaz sem ženska. Iz tega izvira potem raga ali navezanost na tisto, kar pomaga ohraniti moj obstoj. Moj namišljen obstoj. Da jaz sem vse to, kar sem zdaj naštel. Mama, oče, pilot, učenec, učitelj, karkoli že. Se pravi, imam nek svet, v katerem obstajam, glede na svoje enačenje s tem telesom. In zato sem navezan na vse, kar ohranja ta moj obstoj. In po drugi strani sovražim vse, kar potencialno ogroža moj ta obstoj, v katerem živim, s katerim se enačim.
In to sovraštvo do vsega, kar nas to obkroža, je v resnici izraz te naše zavisti ali sovražnosti. Ja. Do tega, da nam grejo stvari na živce. Ker nas ogrožajo v prizadevanju za ohranjanje našega popolnega obstoja. Zato, ker mi smo popolna bitja po svoji naravi in zato hočemo, ker pa se enačimo z nečim nepopolnim, kar je materialno telo in materialne okoliščine, hočemo ustvariti popolne okoliščine, v katerih živimo. Da bi živeli v popolnih okoliščinah. Ampak seveda to ne gre, ves svet gre proti temu in zato posledica vsega tega zadnja postaja je abhinivesha ali strah pred izgubo obstoja. Popolna zatopljenost v materijo in strah pred izgubo vsega tega, kar imamo. Ja. In ta nevednost je torej izvor vse demonske narave. Vse demonske narave. Včasih ljudje sem srečal tako, če smo se kaj hotel povedati, ne, zakaj ni dobro delati takšnih neumnosti, kot je jesti meso, ne, pa tako. Pa karmo smo, če hotel človeku razložiti, je rekel, to jaz nočem nič vedeti. In je to nojevska miselnost. Noj si zatlači glavo v pesek, da ne bi videl leva. In misli, da je težava rešena. In tako človek, ki noče nič vedeti o karmi in reinkarnaciji in kako bo moral plačati za svoje grehe, je enak kot noja. Pač vtakne glavo v pesek in misli, da težave ni več. Ampak to ni res, ne. On sam težave ne pozna. In težavo lahko rešimo samo, če jo poznamo. Ne moremo rešiti težave, če ne poznamo. In ta težava nas ubije. Ja. Zato pravi Krišna v 4. poglavju Bhagavad Gita, Nahi gyanena sadrśam pavitramiha vedeti, tat svayam yoga samsiddha kalenatmani vindati. Da v resnici ni večjega blagra na tem svetu, kot je duhovno znanje. Ja, zato, ker duhovno znanje nas bo povezalo z absolutno božansko osebnostjo v večjem danem služenju. In nič drugega. Vse drugo nas bo preklenil na našo miselnost, da smo telo. Da smo telo. Ja. In potem vse drugo, kar sledi iz tega. Okay. Ja. In pravi tukaj, o Pritin Sin, Krišna, ne, Pritin Sin pomeni Arjuna, ki je sin Prite, ki je Krišnova teta. Pravi, o Pritin Sin so lastnosti ljudi z demonsko naravo. Ja. Ampak zdaj smo rekli, da te ljudje niso samo neki oddaljeni posamezniki, ki imajo pač tako naravo, ampak je vsak izmed nas se gotovo že srečal s temi lastnostmi, kot so ponos, ošabnost, domišljavost, jezljivost, osornost in nevednost. Ne? Ja, se pravi, vsi nosimo te demonske lastnosti tudi vseb, lastnosti tudi vseb, ne? In jih moramo znati premagati. Okay, naslednji vers, 5. vers 16. poglavja, zdaj, Krišna tukaj pojasnjuje, Devi Sampad Vimokshaya Nibbada Yasurima Mata, Mašučak Sampadam Devim Abhijatasya Bharata. Se pravi, zdaj pa skuša Krišna pomiriti Arjuno in pravi, ne boj se, ti si rojen z božanskimi lastnostmi. Mi smo že prej rekli, da je bilo to v dobi Dvapari so bili ljudje ločeni na božanske in demonske ljudi. In so živeli tudi sicer pod isto streho, ampak eni ljudje so bili božanski, drugi demonski. Bolj ali manj. No, tukaj pa vidimo, da je zdaj Arjuna je bil rojen z božanskimi lastnostmi. In še zraven je pojasnil, da te božanske lastnosti
Devi Sampad Vimokšaja. Se pravi, te božanske lastnosti vodijo k osvoboditvi. Ja. In Nibbadaya Surimata. In da demonske pa vodijo k pogojenosti. Se pravi, nas priklenejo k suženstvu, suženstvu materiji. Se pravi, vse to, kar smo govorili, ponos, ošabnost, domišljavost, jezljivost, osornost, nevednost, vse te lastnosti nas v resnici vodijo v suženjstvo. V suženjstvo. Ja. In kdor hoče biti svoboden človek, mora si pridobiti božanske lastnosti, ki smo jih govorili v prvih treh predavanjih 16. poglavja. Ja. No, in zdaj pravi, ne skrbi, Pandeja Usinka, ti si se rodil z božanskimi lastnostmi. Torej, z drugimi besedami, se moramo tudi mi roditi z božanskimi lastnostmi. Kaj zdaj to pomeni? Mi smo zdaj rekli, da imamo vsi te demonske lastnosti, nosimo v svojem srcu. In da se rodimo z božanskimi lastnostmi, pomeni, da moramo preroditi svoje bivanje. In preroditi svoje bivanje, ga pa lahko prerodimo samo z tem, da se posveti, s temu, da se posvetimo svoje življenje duhovni vadbi. In s tem prerodimo svoje življenje. Ko v bistvu sprejmemo trden sklep, da bomo živeli božansko, potem se prerodimo. In Vishvanatha Chakravarti Thakur in drugi veliki učitelji v nasledstvu duhovnih učiteljev po samem Gospodu pojasnjujejo, da kdor resno vstopi na duhovno pot, in dokler še ni popolnoma očiščen, ima dve vrsti telesa. In se pravi, eno materialno telo in drugo duhovno telo. Zato ker vsa energija, ki obstaja, izvira iz absolutne božanske osebnosti. In torej je vse, kar obstaja, v nekem smislu, v absolutnem smislu božjega izvora ali duhovno. Ja. In je namenjen božjemu zadovoljstvu. Vse, kar obstaja, je po svoji definiciji namenjen božjemu zadovoljstvu. Torej, če mi s svojim telesom, ne, s svojim razumom, s svojim umom, s svojimi besedami, mislimi in dejanji in telesom delujemo za zadovoljstvo absolutne božanske osebnosti, potem smo osvobojeni. Do te mere, kakor pa služimo materiji, ne, se pravi tem svojim materialnim predstavam o življenju, ne, jaz sem moški, jaz sem ženska, jaz sem pes, jaz sem mačka, jaz sem Kitajec, jaz sem Slovenec, kot smo prej govorili o tem, v tolikšni meri je naše telo materialno. Ja, se pravi, kolikor se mi posvečamo v danem služenju Gospodu, toliko je naše telo duhovno. In kolikor je naše, se mi posvečamo svoje misli, besede in dejanja v bistvu materialnemu svetu, toliko je naše telo materialno. Ja. In bolj, ko se mi posvečamo duhovnim stvarem, večji delež našega telesa je duhoven. Če se tako izrazim. Ja. Torej, s tem, ko se mi posvečamo, resno posvečamo v danem služenju Gospodu, mi prerojevamo svojo naravo. V resnici. In to v tem verzu pravi. Arjuna je v bistvu prerojen. Oziroma se je že rodil tak. Ker on je večni gospodov bhakta. Mi pa se moramo roditi zdaj,
kot gospodov Bagdad. Zato je tudi obstaja ta obred posvetitve. Obred posvetitve, ker to ponazarja nekako naše novo rojstvo. In ob posvetitvi dobimo tudi novo duhovno ime. Zato, da se bolj soočimo oziroma sprejmemo to kot svoje novo rojstvo. Zato je ta duhovna posvetitev zelo pomembna iz več gledišč, ne, v našem duhovnem življenju. Ker prvič, kot smo prej govorili v četrtem verzu, v prejšnjem verzu tega poglavja, so v nas urojene ponos, ošabnost, jezljivost, osornost in tako naprej, ne, in nevednost. In ko smo razlagali te lastnosti, se mi vidimo v vlogi absolutne božanske osebnosti. In medtem ko posvetitev, duhovna posvetitev pa pomeni, da se jaz postavim z tega oltarja svoje namišljene božanskosti na realna tla. In sprejmem Boga in svojega učitelja kot čaščenja vrednega. Ne? In ga postavim na oltar. In ga postavim na oltar. Zato je to zelo pomembno. Ne? Zelo pomembno. In on je tisti, ki nam da novo rojstvo. On je tisti, ki nam da novo ime. On je tisti, ki nam da smer življenja. Tako kot starši, ko se rodimo v tem življenju, nam dajo ime, nam dajo telo, ne, in nas usmerijo, ne. Moraš hoditi v šolo. In nam dajo na cele kup enih napotkov, kako živeti. Tako nas vodi tudi duhovni učitelj. On nam da zdaj novo ime in nas popelje v nov svet. Da nove smernice za življenje, ki se jih seveda moramo držati. Ker njega sprejmemo za predstavnika Boga. Kot nekoga, ki se ne razlikuje od samega Boga. Sakšat haritvena samasta šašve. Se pravi, vsi sveti spisi pravijo, da je duhovni učitelj sakšat hari. Pravi, da je neposredno hari. Ali neposredno Bog. Ja. Čeprav je živo bitje, se ne razlikuje od Boga. Zato pravi, Jezus tudi pravi, ne? Kaj pravite, naj vam pokažem očeta? Ne? Kdo pozna mene, pozna mojega očeta. Zato, ker duhovni učitelj se ne razlikuje od Boga. Sakšat haritvena samastra šastra. Tako da je to zelo pomembno, ne? Zelo pomembno, da mi sprejmemo živega duhovnega učitelja. Ne nekoga, ki ga imamo samo na papirju, ker to je zdaj postalo moderno v sodobnem Kali Jugi, kar ni nikoli prej prišlo nekomu, ki je iskren na koncu, niti na kraj pameti ni padlo kaj podobnega. Ne? Da bi si izbral nekoga iz preteklosti, ki ga ni več zraven. Za duhovnega učitelja. Se pravi, nikomor nisi več odgovoren, sam še kar si misliš, kar si sam izmisliš, to je tvoje merilo. Ne? Ja, to je sodobna Kali Juga. Ko ljudje mislijo, da si lahko vse sorte izmislijo. Ne? Če piše, da rabiš duhovnega učitelja, si rečejo, aha,
Moj duhovni učitelj je Rupa Gosvami, ki je živel v 15. stoletju. Ali pa Šrila Prabhupada, ki je živel v 60-ih in 70-ih letih prejšnjega tisočletja. Ali pa ne vem, kdo. Najboljš, kar gospod Čajtanja. Ali pa še boljši Išvara Puri, pa si duhovni brat gospoda Čajtanja. Ali pa še boljši si Madhvačarja, Madhvačarjin učenec, ali pa Madhvačarjin učitelj. Si najdeš nekega imenitnega učitelja, ki ti ustreza iz preteklosti in samo mahaš, da si učenec neke velike osebnosti. Ampak v resnici se pa ne držiš ničesar. Najlažje je izbrati nekoga, ki ga ni. Ja, da bi te usmeril, da bi ti dal ime, da bi te prerodil, da bi ti odstranil te tvoje demonske lastnosti. Ja. Ok, torej, kot smo zdaj to povedali, je nujno. Ker mi vsi imamo te demonske lastnosti v svojem srcu, da se mi prerodimo v novega človeka. Ne? To je sporočilo 4. in 5. verza 16. poglavja. Ja. Drugač, kot tukaj Krišna pojasnjuje, ne? Demonske lastnosti vodijo v suženjstvo in božanske vodijo v osvoboditev. In s to preroditvijo mi v resnici pridemo lahko na božansko osvobojeno raven. In to je naš cilj, seveda. In ta osvobojenost, kot pojasni gospod Čitanja, ni nič drugega kot bhakti. To ni ločeno od bhakti. Se pravi, če razvijemo čisto ljubezen do Boga, to je znak, da smo postali svobodni. Ja. Ok, zdaj, če ima kdo kakšno vprašanje, bom zelo vesel, da bomo lahko še kaj razpravljali na to temo. Naslednjič bomo nadaljevali s 6. verzom in tako naprej, ki pojasnjujejo, da imamo dve vrsti ljudi, ene so božanski, ene demonski, in bo potem celo 16. poglavje več ali manj govoril o demonih, se pravi tudi o naših nagnjenjih. Ok, Marcel, ima tukaj eno vprašanje. Omenili ste, da se takrat, ko sprejmemo trden sklep, da bomo živeli duhovno, prerodimo in razložili pomen duhovnega učitelja. Bi lahko lepo prosim povedali še več o tem, kaj lahko storimo, da bi postali resni na duhovni poti in kako se lahko pripravimo, da iskreno sprejmemo duhovnega učitelja. Kaj nam da moč, da se vsakič sproti odločimo za tisto, kar želi duhovni učitelj in ne za tisto, proti čemu nas žene naša demonska narava? Okay, hvala, Marcel, za vprašanje. Ja, se pravi, kaj lahko storimo, da bi postali resni na duhovni poti in kako se lahko pripravimo, da iskreno sprejmemo duhovnega učitelja. Kako postati resen na duhovni poti? Zelo pomemben je, da se zavedamo, kaj je naš cilj. To moramo imeti zmeri pred očmi. Jasno se moramo tega zavedati. Najprej smo omenili v 4. verzu tega poglavja, da je eden od temeljev naše demonske narave je agjana ali nevednost, avidja. In ta avidja povzroči, smo rekli, enačenje z telesom in
materialnimi okoliščinami. Z drugimi besedami, ker smo mi anandamayobhya sat, mi smo bitja sreče po svoji naravi, si potem zaradi te avidije in asmite, zaradi tega enačenja z materijo, prizadevamo za materialno srečo. Za srečo na telesni in duševni ravni. Spravo, ali na grobi telesni, ali pa na subtilni telesni ravni. Ja. In zdaj, dokler mi nimamo trdnega zavedanja, da smo mi duhovno bitje, se mogoče tudi še mi nimamo še tega duhovnega spoznanja, da smo duhovno bitje, ampak vsaj, da imamo to zavedanje na podlagi šastr. Se pravi, da gledamo svet skozi oči šastr ali šastra čakšu, kot se temu reče. Čakšu pomeni oči in šastr pomeni sveti spisi. Prav, da razmišljamo skladno z naukom svetih spisov. In zato moramo poznati svete spise. Zato Bhagavatam pravi nityam bhagavata sevaya. Da mi lahko našta praješ v bhadršu nityam bhagavata sevaya. Z služenjem bhagavatumu, se pravi, z rednim prebiranjem Šrimad Bhagavatam, rednim poslušanjem o Bhagavad Dharmi, se pravi, božanski poti danega služenja in služenjem gospodovim baktam, se mi očistimo. Ne? In še preden smo dokončno očiščeni, že bakti postane trdna v našem srcu. Ja. Se pravi, s poslušanjem duhovnega nauka, Šrimad Bhagavatama, Bhagavad Gite in tako naprej, se mi začnemo zavedati, kaj je naš cilj. Prvič, kdo smo, kaj je naša večna narava in kaj je naš cilj. In kdo smo, smo zvedeli iz svetih spisov, da smo večno živo bitje, večna duša. Naša narava je, da smo večni božji služabniki, Jivara Svarupa Hoi Krishna Nitya Das. In naš cilj je postati srečen. Če se nastavim. In srečen postati je mogoče samo v čistem ljubečem služenju gospodu. Ja, se pravi, če imamo razvit ljubeč odnos, ljubezen, čisto ljubezen do Boga. Samo v tem primeru smo lahko srečni. Ker živimo skladno svojo večno naravo. Ja. Samo kdor živi skladno svojo naravo, je lahko srečen. Noben drug. Ja. Torej, če imamo to zavedanje, ki si ga pridobimo z rednim mantranjem, z rednim branjem, z rednim druženjem s tisti, ki imajo to zavedanje, potem postanemo resni na duhovni poti. Ja. Ker če se bomo družili z ljudmi, ki imajo želje po materialnem uživanju, nas bojo tudi nas prevzele želje po materialnem uživanju. Zato, ker te želje skozi nosimo sabo, življenje za življenjem, od vekoma jih nosimo v svojem srcu. In smo prepričani, da lahko uživamo prek telesa, na telesni in duševni ravni. Ampak še vsakeč se je to izjalovil. Še vsakeč se je to izjalovil. Torej, mi moramo spoznati, da je prava popolnost samo v bakti do gospoda. In s tem zavedanjem, ki je lahko na začetku teoretično, se mi resno posvetimo duhovni poti. In potem iščemo samo družbo takih ljudi. In tudi drugim skušamo pomagati, da pride na to raven. Se pravi, ne sprejemamo več družbe drugih, ampak mi dajemo družbo drugim. To je razlika. Se pravi, mi nismo pod vplivom družbe drugih, ampak skušamo
drugim pomagati, da spoznajo pot do sreče. Se pravi, da pa mi lahko pridemo do tega, moramo redno pač brati in poslušati in mantrati. Šravanam, kirtanam, višnu smaranam in potem se lahko spominjamo tudi Boga redno. To so temeljni načini vdanega služenja. In v Kali jugi v resnici ni druge možnosti, kot so te trije. Ne? In vsi trije v bistvu temeljijo na kirtanu, kar je sploh proces za to dobo. Ja. Brez kirtana, upevanja, ali kirtanam pomeni upevanje, ni nobenega šravana, ni nobenega poslušanja, ker koga boš poslušal, če nihče ne upeva Krišne. Če hočeš kogarkoli poslušati ali pa karkoli brati, moraš poslušati ali brati od nekoga, ki je slavil Krišna. Ali z drugimi besedami, ki je uporabil kirtanam, da ti lahko zdaj to prejemaš. Ker šravanam pomeni prejemanje in kirtanam pomeni dajanje. Ja, kirtanam pomeni dajanje. In jasno, upevanje, dajanje Božje slave, namenjen kot slavljenje Gospodu, se pravi, da Gospodu dajemo tisto, kar mu gre, se pravi, vse svoje življenje, ali pa da dajemo drugim živim bitjem, da bi jim pomagali, da se povežejo z absolutnim Gospodom. Ok, se pravi, zdaj pa, kaj lahko storimo, da se pripravimo, da iskreno sprejmemo duhovnega učitelja. Se pravi, iskreno se moramo pač tega zavedati, da mi živimo pod vplivom te norosti, da smo mi Bog. In če ohranimo svojo neodvisnost pomeni biti Bog, ker Bog je svarat. Svarat pomeni neodvisen. In o tem govori že prvi vers prvega poglavja Šrimad Bhagavatama, prvega speva. Govori o tem, da je Gospod svarat ali neodvisen. Ampak če mi hočemo ohraniti neodvisnost, da se ne predamo duhovnemu učitelju, pomeni, da hočemo igrati vlogo Boga. In dokler igramo vlogo Boga, nikoli ne moremo postati Božji služabniki oziroma doseči popolnost duhovnega življenja. Ja. Torej, moramo sprejeti nekoga drugega za Boga, ne sebe. Ne. In dokler smo neodvisni, v resnici ali se tega zavedamo ali pa ne, sprejemamo sebe za Boga. Ja. Se pravi, vse izvira iz te pravega znanja. Ne? Zato, kot smo prej rekli, Krišna pravi v četrtem poglavju Bhagavad Gita, Nahi gyanena sadrsham pavitra miha vedeti. Tat svayam yoga samsiddhah kalyanatmani vindati. Da največji blagoslov na tem svetu je duhovno znanje in vsa popolnost v bistvu sledi iz tega zavedanja, mislim, iz tega pravega duhovnega znanja. In kaj nam da moč, da se vsakič sproti odločimo za tisto, kar želi duhovni učitelj in ne za tisto, proti čemer nas žene naša demonska narava. Moč nam daje Krišna. Mi sami nimamo te moči. Ne? Zato Krišna pravi, Devi Heša Gunamai, Mama Maja Duratjaja, Mam Eva Je Prapadan Te Maja Meta Antarantite. Samo, če se predaš meni, se lahko dvigneš nad to Majo. Nad to slepilno energijo. In nikakor drugače. Ne? In to Krišna pravi tudi, oziroma Šrimad Bhagavatam pravi tudi v prvem spevu, v drugem poglavju.
Švatak svakatah krishna punya shravana kirtana. Hridyantah stohya badrani vidunoti suhricatam. Da gospod, ki prebiva v srcu, on osebno očisti srce tistega, ki si iskreno prizadeva duhovno živeti, ne, in poslušati o Krišni. In ko je on zadovoljen, on osebno očisti iz srca vse, kar je abhadrani, kar ni dobro za naše vdano služenje, kar ni dobro za našo duhovno zavest. Se pravi, in torej nam da on moč, da mi lahko se upremo skušnjavam Maje. A ne? Da izpolnimo željo duhovnega učitelja. On nam da to moč. Če imamo mi to željo. In če nimamo te želje, nam ne bo odstranjeval ovir, ampak nam bo pomagal, da se v te ovire zapletemo. Ne? Ker mi hočemo te ovire. Če nismo iskreni. Hočemo ovire in nam Krišna pomaga. Kot pravi tudi v sedmem poglavju Bhagavad Gita. Jo jo jam jam tenum bhaktaha shradayachu tamichati, tasya tasyachu lam shradam tameva vidadamyaham. Da tisti, ki sprejmejo nekaj drugega za svoj cilj kot Boga, Krišna osebno da vero v to. Da se lahko posvetijo temu, da zasledujejo svoj cilj oziroma skušajo doseči svoj cilj na izbrani poti. Ne, jim da trdno vero v njihovo izbrano pot. In satayasha dayayuktas tasya radhanamihati labhate chatatahkaman mayeva vihitanhitan. Se pravi, in potem se tako s to vero, ki jim da Krišna, posvetijo češčenju na svoji poti, ker človek je bitja češčenje, še tak ateist zagrizen v resnici časti nekaj ali nekoga, karkoli slavi, karkoli postavlja kot nek smisel svojega življenja, je v bistvu predmet njegovega češčenja. In samo Krišna, labhateča tathagataman, vse svoje želje, ki jih si jih uresniči, prihajajo od Krišne. Pravi, majeva vihitanhitan, samo od mene prihajajo. Ampak te so neumni, se pravi, antavat tat palam tesham tat bhavati alpamedasam. Se pravi, te želje, ki se jim uresničijo, so vse minljive. In ker so minljive, so vir nesreče, kot pravi že v petem poglavju. Jehi san sparšača Boga, duhka jona je vati, ali danta vanta kanta na te šolamati Boga. Kdor je pameten, se ne želi teh minljivih stvari, ker porodijo nesrečo. Zato so te alpamedasam, ki si izberejo nekaj drugega kot Krišna. Se pravi, on je tisti, ki nam da moč, da se dvignemo čez ovire, in on je tisti, ki nam pomaga se zaplesti v ovire, če nimamo te iskrene želje. Ja. Iskreno željo pa smo rekli, da pridobimo samo z rednim poslušanjem, branjem, mantranjem, druženjem z resnimi gospodovimi baktami. Ker imamo tudi neresne gospodove bakte in te nam bodo povzročili še več škode kot materialisti. Ja. Zato, ker neresni gospodovi bakte oddajajo občutek, da so bakte. Da so častilci Krišne, ampak so polni materialnih želja in nimajo posebne želje in načrta, da bi se dvignili nad te materialne želje. Ampak varajo sami sebe in druge s tem. In potem človek, če se druži s takimi, enostavno prevzemamo lastnosti ljudi, s katerimi se družimo. To je čist naravno. Zato sveti spisi znova in znova poudarjajo, da se moramo družiti z najnaprednejšimi baktami, v resnici. Najnaprednejšimi baktami. To Rupa Gosvami v Upadešamriti pojasnjuje, a ne, Krišneti jese gurutan manasadrieta, Dikša sti čet pranati bišča bedranta mišam, šušušaja bačantam ivigim ananjam anja,
In da dišunja hridam ipsita sangalabdja. Se pravi, da se mi v mislih priklanjamo vsem, ki izgovarjajo Gospodovo ime, da se priklonimo vsakemu, ki je duhovno posvečen, in da služimo vsem tistim, ki so oplemeniteni z višjim duhovnim znanjem, in še posebej tistim, ki so brez kančka nagnjenja po kritiziranju drugih. Da so na najvišji duhovni ravni. Nindadi šunjam. Ninda pomeni kritiziranje in adi, se pravi druge stvari, da bi materialna miselnost bi jih prevzemala. Šunjam. Šunja pomeni praznina, brez te miselnosti, zavistne miselnosti, ko smo prej govorili. Da so brez kančka tega. In dadi šunjam hridam ipsita sangalabdja. Se pravi, z njimi se moramo družiti. S takimi ljudmi moramo poiskati družbo najbolj naprednih in jim predati svoje življenje. Ja. In jim služiti. Družiti in služiti, kot pravi ta vers. Ok. Torej nam bo tako Krišna dal moč, da se dvignemo nad vse ovire, ki nam jih narekuje demonska narava. Ok. Upam, da je bilo to dost podrobno odgovorjen. No, zdaj v naslednjih vprašanj ne vidim. Tako da vas vse vabim, da se ponovno srečamo naslednji teden. To je, mislim, da je to 1. februar. Takrat bom v Berlinu. Upam, da bom imel, priložnost, da bom lahko oddajal v bistvenem času takole prek Facebooka, da bom imel internet na voljo. Tako da se vidimo predvidoma v bistvenem času na istem kraju čez en teden, 2. februarja. Najlepša hvala za vašo pozornost in Hare Krishna.